Dobrodošli v Gornji Radgoni. Tokrat na ocenjevanju vin pod blagovno znamko Vino Slovenija. Pred vami je 679 vzorcev vin. To bo zelo zahtevno, naporno in odgovorno delo. In verjamem, da boste tudi tokrat to delo opravili odgovorno, vestno in pošteno. Pokrajina Slovenije je zelo raznolika in tako so raznolika tudi vina. Preko treh vinorodnih dežel, Podravja, Posavja pa vse do Primorske, se odvija na tisoče vinskih zgodb in prav vsaki je potrebno prisluhniti. In to boste danes naredili vi, komisija, čaka vas izredno pomembno delo, izmed dobrih je potrebno izbrati najboljše. Se mi zdi, da sem prišel kar nekam domov, ne, v družino, ker mislim, da je to tista zgodba, kjer je seveda strokovnost doma, kjer je odgovornost doma. Zaupam vam vsem, ker vem, ker vas poznam, da bo delo strokovno opravljeno, da bo res zmagal najboljši, kot je rekla kraljica. Idealni pogoji so za delo, zato pa gremo delati.